Zagotovo ste 1. novembra že kdaj komu nesli na pokopališče ikebano. No, to ni bila čisto ta prava ikebana. Izvorna ikebana izhaja iz Japonske in izgleda čisto drugače kot to, čemur mi pravimo ikebana. Pri nas pod tem imenom razumemo množico rož, ki so v posodi. Na Japonskem pa gre za pravo umetnost, kjer se prepletata narava in človek. Od zakodnjaške ikebane se Japonska razlikuje po tem, da so njena glavna sestavina veje ali listje. Cvetov samih pa Japonci vključijo zelo malo. Oblika ikebane temelji na trikotniku, ki po nekaterih šolah predstavlja nebo, zemljo in človeka, po drugih pa sonce, luno in zemljo. Skratka, japonske ikebane so nekaj čisto drugega kot to, čemur mi rečemo ikebane. In ko jo boste naslednjič kupovali, se lahko pohvalite z novim znanjem. Cvetličarji seveda za svoje delo rabijo tudi posebna znanja. Posebna znanja dobijo v srednjih šolah in trenutno v Slovenijo so zato namenjene 4 šole. V Celju, v Mariboru, v Kranju in Novem mestu, skratka skoraj da po vsej Sloveniji. V času šolanja se izobražujejo o rastlini, o njihovih potrebah, ne samo o cvetju, ampak tudi o lončnicah, o vzgoji rastlin in kar vse te rastline rabijo potem, da lepo uspevajo tako v cvetličarni, še bolj pa pri končnem kupcu. Cvetličar, ja, mora biti ustvarjalen, če ne drugače zaradi malenkosti v življenju. A si predstavljate, da bi oče prišel po šopek za svojo hčerko cvetličarno in bi dobil 3 rdeče, 3 rumene in 3 oranžne vrtnice? Pa bi potem prišel še fant po šopek za svojo punco in bi spet dobil 3 rumene, 3 rdeče in 3 oranžne vrtnice. Pa bi potem prišlo še dekle po šopek za svojo prijateljico in se veste, spet 3 rdeče, 3 rumene in 3 oranžne vrtnice. Do sem bi še šlo. Ampak, kaj če bi se vsi ti ljudje srečali na istem žuru? Z enakim šopkom? To bi bilo blamaža. Zato mora biti cvetličar še kako ustvarjalen. Živjo! Živjo! Izvolite. Izmel rožo za eno punco. Kakšne želje pa imate? V bistvu ne vem, če mi mogoče lahko pomagate. Ja. Ne vem, karkoli bi bilo. Mogoče rdečo vrtnico. Rdeča vrtnica, lahko sem vprašal, kakem odnosu pa ste s to punco? Ni še punca. A, ni še punca. Zaradi tega, ker mogoče je potem rdeča vrtnica malo preveč resna. To je že pol, izkazuje ljubezen in lahko poskusimo mogoče s kakšnim drugim cvetjem, kakšnim manj resnim, kaj bolj živahnega. Vi že veste, dajte mi pomagati, prosim. Jaz bi vam predlagala, da damo vse eno vrtnico, ampak ne rdečo, ne, ampak da damo tole barvo, ki je bolj taka romantična, na, okay, za take okay priložnosti. Prav. Tole lahko damo za osnovo. To. Kaj pa so to za ena roža? To pa je hortenzija. Hortenzija. Ja, zelo lepa roža, zelo dolgo drži. Pomagam. Lahko. Tako le, kar potegnete. Se držijo. Ja, neki so se. Okej, okay, hvala. To. In dodamo še malo tega, da vse skupaj malo popestri. Boste spili skodelico zelenega čaja med tem, ko čakate? O, najlepše hvala. A si glasam posluži? Lahko, ja.
Takole, izvolite. A bo v redu? Najlepša hvala, odlično. Jaz sem čisto navdušen. Veliko sreče z punco, na? Najlepša hvala. Hvala vam. Lep dan želim. Na svidenje. Enako, adijo. Ali ste vedeli, da rože niso zgolj za gledat, ampak so stotine med njimi celo užitne? Jemo na primer cvetačo, brokoli, kapre, artičoke, ne vemo pa, da so to v bistvu cvetovi. V arabskem svetu jedo riž z vrtničnimi cvetovi. Ulagajo češnjeve cvetove. Slovenski baronici Jelena de Belder Kovačevič in Elizabeth Deletriu sta napisali celo knjigo receptov z rožnimi jedmi, Okus po cvetju. Rože lahko obogatijo marsikatero glavno jed. Sladico, pijačo, hkrati pa jo še čudovito okrasijo. Med sestavinami v knjigi sem našel bentice, jasmin, magnolije, kamelije, tulipane. No, pa poskusimo. Gorenjski nagelj.